Na ta trenutek imamo vse otroke, ki so potrebni predšolskega varstva, sprejete v predšolske kapacitete. Pa vendar je število novorojenčkov v občini nekako stabilno, delež vključenih v predšolsko varstvo pa se povečuje. Nacionalni cilj je 95%, ta trenutek smo nekako na 85% in ocenjujemo, da bo potrebno določeno število novih ležalnikov v vrtcih, zato se pripravljamo na to obdobje. Ta trenutek načrtujemo pridobiti ustrezna zemljišča in v prihodnih letih se pripraviti tako, da lahko odreagiramo takrat, ko nastane taka situacija. Največje število vpisanih otrok in največja potreba je v Sevnici in Boštanju, v tem urbanem delu, kajti v tem urbanem delu je tudi največ podjetij, največ delovnih mest in za zaposlene starše je to izredno velikega pomena, da imajo urejeno predšolsko varstvo in tukaj ne gre zgolj za podporo staršem, ampak gre za tudi odnos do podjetij, do gospodarstva. Urejena družbena infrastruktura je velika podpora gospodarstvu.